Pozdravljeni, bodoči gimnazijci. Moje ime je Marko Sitar in v vaših letih sem pričel z obiskovanjem tehnične gimnazije na Vavi. Pozdravljeni, moje ime je Miha in sem nekdanji dijak tehniške gimnazije na Vavi. Zdravo, sem Primož Pušnik, bivši dijak tehniške gimnazije Lava v Celju. Zakaj ravno tehniška gimnazija? V najstniških letih se nisem nikoli preveč rad učil na pamet iz knjig. Veliko raje sem reševal logične uganke, matematične naloge ali pa se igral z Lego kockami. Zato je bila tehniška gimnazija zame naravna izbira. Tehniško gimnazijo sem takrat izbral, ker sem točno vedel, da hočem iti študirati elektrotehniko, zato mi ni žal, ker sem imel potem kasneje na študiju elektrotehnike veliko prednosti. Zakaj vam priporočam, da se odločite za tehniško gimnazijo na Vavi? Predvsem zato, ker boste imeli na voljo ogromno možnosti za izbor fakultete. Vsi, ki si želite iti naprej študirati tehnične smeri, da izberete tehniško gimnazijo, saj boste kasneje imeli veliko prednosti pri študiju, predvsem pri matematiki, pa tudi pri strokovnih predmetih. Na tehniški gimnaziji sem imel super sošolce, ki so nas drugi želi podobni interesi in s katerimi se še danes pogosto srečujemo. Hkrati boste imeli ogromno možnosti tudi za izbor dobre službe, saj so tehnični poklici trenutno deficitarni. Na tehniški gimnaziji se mi je uspelo izogniti nekaterim meni manj ljubim družboslovnim predmetom, zato da sem imel več časa za matematiko in fiziko. Bom samo govoril o dejstvih, vam tudi na praktičnih primerih pokažem, kako si lahko olajšate delo ali pa se lotite zabavnih projektov, če imate tehnično predznanje. Konec koncev pa je to le gimnazija, tako da sem pridobil tudi zelo dobro splošno izobrazbo. Tako da, pišite se na tehniško gimnazijo.